Lep pozdrav vsem skupaj, sem Lucija Zorenč, prihajam iz Kozjanskega parka in pred nami so veliki prazniki, ki se začenjajo s cvetno nedeljo. In pred cvetno nedeljo je krščanski običaj, da se splete butarica. Ta običaj je v Evropi že v navadi kar od 9. stoletja naprej, se pravi že v vrsto stoletji ga izvajamo pred cvetno nedeljo in imena butaric v slovenskih pokrajinah in delih Slovenije so si med sabo zelo različna. Tako poznamo izraz presnec, butarca, snop, potem tudi potica in prav potica in presnec nam govorita, da je nekoč na butarici bil obešen tudi neke vrste kruh, ki je bil pomembnejši kot samo zelenje in zato je butarica po njem dobila tudi ime in se še vedno ohranilo. Potica je recimo doma še vedno okrog Ljubnega, to so posebne vrste butaric, tukaj nimam nobenega primerka tega. Tradicionalno se pa butarice spletajo iz zelenja, ki je takrat na razpolago, in pa iz drevesnih vrst, predvsem grmovnic, ki so prav tako takrat na razpolago. Predvsem se jemlje iz narave stvari, ki so ali vedno zelene, ali pa takrat cvetoče. In tradicionalno bi bili v butari, jaz jih bom naštela, vseh primerkov nimam sabo, mačice cvetoče, letos so kar že v ocvetanju, dren bi bil, potem bi bila leska, leska s cvetovi in tudi teži zelo odpadajo letos, ker je leska zelo pohitela. Sam del tega snopa bi pa seveda tradicionalno opletali ali s bršljanom. To je ta bršljan, ko že naredi take veje, da lahko vzamemo te snopiče na vrhu. Ali iz pušpana, to imam eno staro, ker lahko pokažem, to je pušpan. Potem bi bila tradicionalno bodika, ima še vedno zelo bodičaste liste, potem tudi se pojavlja brin, tega imam v tej butari zelo veliko, in pač te zelene rastline. Zanimivo, da nikoli niso uporabljali smreke, ker je tudi vedno zelena, ampak verjetno pri tej zgradbi butarice je težje potem poustvariti z smreko. Tradicionalno smo pri nas v Kozjanskem parku malo priredili. In zakaj? Zato, ker smo vse delavnice, ustvarjalne delavnice, izvajali z otroci. In otrokom, otroškim rokam je nekatere stvari treba prilagoditi, jih drugače izvesti, kot tradicionalno odpade brin, odpade bodika, ker sta zelo pikajoči zadevi in je potem težko butarico spletati. Prav tako je zdaj v zadnjih letih odpadel pušpan, pa ne zato, ker bi bil neprimeren, ampak ker je zato poskrbela pušpanova vešča, ki je pušpanove grmiče do dobra oklestila. Tako nam je ostal glavno bršljan in iz tega bršljana potem mi narežemo takele vejice, zgoraj si pogledamo tisto, kar je slabo, odrežemo in potem dobimo material, z katerega bomo gradili našo butarico. Osnova naše klasične butarice, ki smo jo delali z otroci, sta dve leskovi veji, v glavnem enoletni, pa ena malce starejša. Leska se uporablja zato, ker je izredno ravna, brez posebnih dodatkov na deblu in je lažje z njo delati in potem si pogledamo nekje višino, odrežemo vse skupaj in potem vzamemo vrvico. Lahko bi delali z cvetličarsko žico, vendar zaradi tega, ker delamo z otroci, smo se odločili, da je vrvica bolj primerna, to dobro zavežemo, kajti z otroci, da se ne bi slučajno kaj poškodovali, da ne bi kdo komu porino v oko ali pa podobno. Nikoli ne vemo, kaj se z otroci lahko zgodi in zato so te stvari tudi njim prilagojene. Potem to
Vrvico enostavno zasukamo navzgor, preprimemo, da imamo stabilen snopič, potem tukaj zazankamo. Dobro zazankamo in zdaj smo pripravljeni, da gradimo našo butarico navzdol. Se pravi, gradimo jo od tukaj navzdol. Izberemo si material, jaz sem en del že naredila, en del bomo pa tukaj začeli. Si snopiče lepo damo okrog in potem samo zavrtimo. To je tisti najtežji del pri otrocih, ko morajo istočasno držati snop, zelenje in vrvico, da se jim ta ne razpusti. Kajti, če vrvico spustimo, pride do tega, da odpade vse dol. Ni nam je treba vezati, tudi veliko je narabno, ker enostavno zavrtimo, poprimemo in začnemo dodajati naslednji del. To si vedno pogledamo, gledamo, da ne nabijamo tega začetnega dela, da je potem prebogat. Pa zopet zavrtimo samo vrvico, dobro si jo in gremo naprej. Skozi gledamo, da je v redu. Pri otrocih se je potem dogajalo, ko so že gradili naprej, da je prihajalo do tega, da so vrvico popustili ali pa premalo povezali in je prihajalo do tega. Zdaj bom pa jaz nadaljevala z tisto, ki sem jo pripravila že doma. Tlele sem dala vmes dren in pa uporabila sem še tudi v tej zadevi prav kobule, ki jih naredi, to je godičevje, ki ga naredi bršljan. Bršljan je rahlo strupen in mi smo za varnost otrok vedno odstranili te kobule, zato da ne bi prišlo do zaužitja. Hkrati so pa kobuli tudi težki in se usmerjajo navzdol in je otrokom butarico še težje zgraditi. Ko butarico privedemo do neke višine oziroma navzdol, jo dobro zazankamo, da se nam ne bo več razpletala. Porežemo vse tisto, kar ne rabimo, kar nam ovira, kar se nam ne zdi lepo. Na koncu bomo pa še popletli. In potem lahko zopet vrvico spustimo navzdol. In jo tu spodaj z začetkom tudi zvežemo. Tako se nam 100% nikoli ne bo razpletla. Tole odrežemo, kar je preveč in jo pustimo malce ob strani. To bomo odmaknili, ker zdaj ne rabimo. Zdaj pride pa tisti zadnji del. Jaz imam tle eno že narejeno. In sicer z otroci smo potem vezali majhne trakove, pisane. Otroci so vedno izbirali izredno pisane trakove na te dve vejci, ki smo jih pustili leske. In pa na konc smo ovili še v trak. Vedno uporabljamo krep papir. In zdaj bom jaz naredila ta del. To niti ni treba, da je ne vem kako ravno. Zopet zložimo nazaj. In tokrat sem se odločila, da bom tudi spodnji del namenila v rahlo lilastem tonu. In bomo potem naredili. Ta del bomo povezali. Lahko povežemo na polovičko ali pa na začetek. Otroci se tukaj učijo tudi vezanja. Ne morejo biti previdni, ne smejo biti prehitri, kajti ta del se lahko tudi utrga. Ali pa zavežemo na ta način, da samo na koncu
da vežemo. Saj nekaj takega mora biti, ko je ta zadej za mame. In potem vzamemo pa še ta zadnji del. Ker je papir je rahlo raztegljiv. Jaz jo vedno začnem od spodaj in potem jo vlečem navzgor. Je odvisno tudi od kje papirja, koliko lahko naredimo. Potem pa tole samo zavrtimo in pospravimo v ta zgornji del in zataknemo. Tako. In je v bistvu butarica narejena. Tako smo delali mi naše tradicionalne butarice, tukaj imam dve. Lahko bi dali zeleni, to okras je dol, pa bi imeli samo zeleno. Sem pa prinesla, ker je seveda tradicija pletenja butaric zelo široka, ne samo v Sloveniji, ampak tudi drugod, še primerke nekaterih drugih butaric. In tukaj imam pred sabo dve, ena je že precej zdelana, druga je lepša, primerke ljubljanskih butaric, ki so posebne. Namreč butarice so zgrajene iz oblancev lesenih, ki se jih potem pobarva in pa iz rahle ciprese je v tem primeru. Ti dve butarici sta že kar dobro stari, bili sta kupljeni v času druge svetovne vojne. In pa tukaj lahko vidimo tudi razliko med tem, kar je Kuret tudi lepo opisal. In sicer dal je primerjavo med meščansko butarico, kot je tej dejal, in pa kmečko butarico, ki je večja. Ne? In zakaj kmet na lepem rabi tako veliko butaro? Zato, ker meščan to zatakne za razpelo, za sliko, za okras, medtem ko kmet rabi veliko, kajti ko jo prinese iz cerkve, iz blagoslova, jo razdere in seveda delčke raznosi po polju. Po njivah zatakne ali položi in s tem ta blagoslov raznese po vseh svojih poljih, zato da bojo prvič blagoslovljena, varovana pred nesrečami in da bo povečal pridelek. Tisto, kar ostane od butarice, pa jo zatakne za streho, zato da bo zopet varovala njegovo domačijo pred udari strele in pred ognjem. Seveda pa je del butarice treba še vedno shraniti, da so z njo preganjali hudo uro. Ko je prišlo na urje, ko je prišla toča, so zažgali del butarice in izvajali v bistvu čarni obred, da so poskušali pregnati hudo uro. Prav tako pa so, kadar je prišla huda bolezen, del butarice zažgali in pokadili bolniku prostor. Tisti del, kar je pa ostal stare butarice, pa jo je gospodinja na veliko soboto vse skupaj odnesla v ognjišče in se je z novim ognjem ta prižgala, pravzaprav les, ki je bil v ognjišču in ostanki butarice in potem se je z tem blagoslovljenim lesom pripravil tudi še vse dobrote so se pripravile za blagoslov. Tako da starih butaric v glavnem nimamo ohranjenih, tu pa tam se zgodi, da še ostane kak šop zataknjen za streho, tako kot če bi tukaj zgoraj ostali. Ti dve za mano pa sta prav tako stari, leta 1998 smo imeli razstavo cvetno-nedeljske butarice in so nam spletli za razstavo dve različni butarici. Ta je zelo okrašena z krep papirjem, z rožami iz krep papirja, vse seveda v slovenskih barvah. Medtem ko ta je pa čisto tradicionalno sestavljena in se lepo vidi, da gre pušpan, bodika, bršljan, potem imamo še malo leske in se to eno za drugim lepo polagano vzdol. In pa seveda tudi našo butarico bi lahko zaključili na podoben način, da bi samo z vrvico opletli
ta del snopa. Prinesla pa sem še dve butarici, ki pa sta nekaj posebnega. To pa niso naše butarice, da pokažem, da tudi druge po Evropi delajo butarice, kakršnekoli že. In ti dve sta nastali v muzeju na prostem v Neusser-Perchnu, to je v bližini Regensburga, in so prav tako tradicionalno zgrajene. Imamo krep papir, imamo tukaj je cipresa, imamo mačice in pa seveda rožico iz zopet krep papirja. V bistvu posnema nekako naše, ampak malo drugače je zgrajena. Torej, še zadnji napotek. Ko se odločimo za butarico in gremo v naravo po material, glejmo, da ga poberemo iz narave toliko, kolikor ga potrebujemo in nič več.